thank you very much. Not least at the organizing committee and the Slovenian government, once again, thank you very much. I'm going to, well, basically introduce you to about 60 million years of work-related stress. And yes, there we are. 60 million years of history. Govorimo o 60 milijonih letih človekovega življenja povezanega s stresom. Če boste imeli kakršnokoli vprašanje, bom se veseljem odgovoril na nekaj kasneje, glede podrobnosti glede tega. Če govorimo o kronologiji, o evolucionarni biologiji ali o Bogu, ki je najvišji, vidimo, da so možgani človeka tista končna točka obdelovanja podatkov. In organizacije, kot so NASA, vlagajo milijone dolarjev, da najdejo nekaj bakterij na Marsu, ampak nikjer nismo še, nihče ni še našel podobnega kognitivnega sistema, kot so človekovi možgani. To je najčudovitejši kos tehnologije in to je v vaši glavi. Nedavno so podjetja, kot so Google, IBM in podobna, želeli vzpostaviti neke vrste tehnologijo, ki bi posnemala človekove možgane do leta 2020. To se zdaj pripravlja, ampak veliko tehničnih izzivov jih čaka. No, Ernst Haeckel je že rekel, da ontogeneza rekapitulira filogenezo, kar pomeni, da tisto, kar se razvija na desni strani, kopira trajektorij razvoja evolucije. Vidimo, tukaj, da v človekovem organu najdemo lahko organe drugih biti. Hitro se je razvila veda o izvornih celicah in postopoma se razvijajo tudi drugi deli možganov, zaradi česar lahko pride do motanj v razvoju. Tako da ni presenetljivo, da se veliko sindromov povezanih s staranjem pokaže po tem in imamo tudi dinamično znižanje življenjskih funkcij, kot je dihanje in tako naprej. In če se tukaj začenja demenca, potem ne bi imeli Alzheimerjeve bolezni, saj bi potem lahko prišlo zelo hitro do smrti. Vemo pa, da gre za upadanje možganskih funkcij. Človeštvo je pod stresom. Hvala, Nathan, za res odlično predstavitev, kajti veliko krat menimo, da je stres del duševnega stresa, delovne obremenitve in tako naprej. Ampak pri človekovi fiziologiji ni veliko razlike med tem in temperaturnimi pritiski, med odrekanjem nečesa, med prikrajšanjem za nas, od psiholoških stresov, kot je socialni stres, delovni stres in tako naprej. Lahko rečemo, da je tipični odziv na stres tako v času kot v domenah sekvenčen, imamo logične odzive, sledijo hormonski odzivi in na koncu še se vprašate, zakaj smo se sploh znašli v tej zmedi. Zaključek se zdi preprost in impliciten, ampak
Zdi se briljanten, ko govorite z delodajalci, da to v osnovi meni, da ni razlik med delovnim in zasebnim časom, kar pomeni, da boste dejavnike stresa iz zasebnega življenja, finančni, družinski vidiki, da jih boste prinesli na delo in obratno. Tudi tisto, kar vas iritira in jezi na delovnem mestu, boste prinesli tudi domov. Vse se kumulira. Žal mi je. Tako je. Janus, najlepša hvala za omembo ravnovesja med poklicnim in zasebnim življenjem. Če ste fit za življenje, ste fit tudi za delo. Poleg tega pa to pomeni, da ima vsaka teh domen tudi dejavnike za zaščitne življenjske sloge. Naprimer, to, da pazimo na spanje, na prehrano, na socialno podporo. In seveda, veliko je bilo napisanega v zadnjih desetletjih, kako zbolimo zaradi stresa, povezanega z delovnim mestom, in kako vsi ti dejavniki medsebojno delujejo tudi v povezavi s staranjem. Vse to ima opravka s konceptom alostaze. Tu gre za proces, ko vedno znova se poskušamo odzvati na dejavnike stresa, to je lahko vaš vodja, vaš šef, ali lahko je odrekanje oziroma pomankanje hrane. Vaše telo poskuša najti alostatično ravnovesje. In veliko energije, veliko virov vlaga v to. In potem pride do tako imenovanega alostatične obremenitve. Na koncu boste vedno plačali ceno za to nekoč v prihodnosti. Ampak to vas mora brigati, če lahko zaradi tega razvijate tudi diabetes tipa 2 ali imunske bolezni. Ampak običajno nas ne briga, če je ta sestanek danes tako pomemben. Koga briga, kaj se bo zgodilo čez 20 let? Nimamo povratne informacije takoj, ki bi nas kot neka žarnica, kot alarm opozoril na to, da lahko pride do, da to predstavlja tveganje za razvoj sladkorne bolezni tipa 2. Dobro, danes ste nekaj prebrali in malo ste trenirali, bili na kolesu in potem si lahko mislite, da je to dobro za čez 20 let. Ampak nimamo pa takojšnje povratne informacije. O čem v bistvu govorimo? Alostatični proces je nasplošno čisto zdrav. Zaradi njega lahko opravljamo naprimer olimpijske športe, zato da se trudimo postati pametnejši, boljši, bolj natreniran in bolje se lahko spopadete z virusi, ki prežijo na vas. Na neki točki pa psihološko gledamo, če je to povezano s travma, lahko to vas prevzame in lahko spremeni sestavo naprimer endokrinih sistemov, ki so povezani s tem, kako premagujemo stres, kakršnekoli vrste. In zato gre pri alostatični obremenitvi. Hvala, Nathan, za vašo predstavitev prej. In danes ne boste dobili računa za to, ampak ga boste dobili še pravočasno. Ko bo za to čas? Ko bo prišlo do ustreznih interakcij med genotipi, fenotipi in raznolikostjo, ki smo jo priča v našem prebivalstvu. Na nekaterih domenah, na nekaterih področjih lahko delujemo boljše in se s tem spopadamo na boljši način. Če si pogledamo bolj strokovno plat tega, en sestavni del alostatične obremenitve očitno ni mogel obravnavati
in obdelati te obremenitve. In tukaj imamo ugotovitev, ki kaže, če imamo stresne dejavnike, ki se ponavljajo, lahko vidimo, da pri vsakem pojavu lahko pride do obvladovanja tega. In ta ponavljajoči vzorec posnema nikotinske vplive na energijo. Kognitivni procesi so, vsaj nekateri, so bolj učinkoviti, ko uporabljate nikotin. Taka je bila ugotovitev. V zadnjih letih prejšnjega stoletja je bilo veliko razprav o tem, ali nikotin bi mogoče lahko pomagal pri preprečevanju motenj povezanih z demenco. Nekaj več o tem kasneje. Bomo videli, ali to drži ali ne. Različne funkcije so vključene, kjer se proizvajajo kortikosteroidi in stresni hormoni. Strokovnjaki na tem področju so prepoznali posameznike z večjimi ravnmi kortizola in mogoče naslednja generacija 24. Life bi morala meriti kortizol. Zame bi bilo to čisto preprosto, ampak žal ni tako preprosto. V nevrobiologiji veliko krat vidimo, da so vsi ti procesi med seboj povezani in vsako od teh strani, tukaj na desni, lahko zajema tudi motnje, ki lahko povzroči razvoj alostatične obremenitve. In nekatere so že zelo priljubljene v aplikacijah, na mobilnih telefonih ali v pisarnah zdravnikov in tako naprej. Zanimivo pa je, da psihosocialni simptomi so zelo povezani tudi s hormonskimi in fiziološkimi. V teoriji bi morali imeti možnost vzpostaviti neke vrste baterijo, ki bi zagotovila preskušanje vse alostatične obremenitve in napredka v zvezi s tem. Zanimiva študija, povezana z delovno obremenitvijo, je bila opravljena leta 2013, Almadi et al. Na levi imamo pojavnost metaboličnega sindroma. Pomemben simptom tega je napet trebuh, se pravi nagnjenost k debelosti, kar nakazuje tudi na epidemiološka tveganja. Nekateri, ki so rekli, da so priča stresu na delovnem mestu, se je to odrazilo tudi v ravnih kortizola. Ne gre samo za en dejavnik, ampak gre za interakcijo med dejavniki. Čustveni problemi, delovna obremenitev, pa tudi pri vnetnih procesih v telesu. Podobna slika se kaže. Če ne poročate o stresu, če pravite, da niste pod stresom, pa imate nekaj vnetnih procesov, lahko tudi to vpliva na ravni kortizola. Tvegana skupina pa je tista, ki je izpostavljena vsem tem tveganjem. Velik stres in merimo te ravni v vaši slini ali v laseh. No, še 7 minut imam. Mislim, da nam bo uspelo. Upam, da niste pod stresom zaradi tega. No, tukaj pa imamo več modularno dinamiko.
V 20-ih, 30-ih letih bomo veliko raziskav še naredili na tem področju, brez skrbi. Ampak zaenkrat imamo prve povezovalne elemente na tem področju. Saj se tukaj pojavi tudi, na primer, variabilnost srčnega utripa. Poleg tega pa lahko pride tudi do odziva v obliki vnetnih procesov. Če se ponavljajo ti stresni dejavniki, lahko vidimo, da se to ponavlja preko dneva in noči. Alostatični obremenitvi lahko pripišemo tudi nekatere teh procesov. Gre za številne različne dejavnike, ampak vsi so očitno povezani s tipično epidemiološko statistiko in statistiko povezano z življenjskim slogom, zdravim staranjem, diabetesom, debelostjo, srčno-žilnimi obolenji. In v bistvu je arbitrarno, kaj bodo na koncu simptomi in sindromi, ki se bodo razvili pri vas, kajti segajo nazaj 10, 20 let, odvisno je od tega, kaj ste jedli, koliko ste trenirali, koliko ste se rekreirali, seveda pa tudi na genetske dejavnike. No in tako pridemo do heterostaze. Tu sem so vključeni hormoni, vaše duševno stanje in vsi različni dejavniki, ki poskušajo kriti drug drugega. Če ste nekoliko preobremenjeni, bom naredil nekaj več hormonov, zato da boste lahko s tem se spopadli. Ampak če se to ponavlja in če bo tega preveč, ne morem enostavno ustvarjati novih in novih hormonov, kajti potrebujem jih nekaj tudi za vnetne procese. Tako da lahko potem pride tudi do kroničnih bolezni. In še enkrat hvala za predstavitev danes dopoldne o staranju in dejavnikih povezanih z delom. Seveda gre za kumulativne dejavnike in račun bo izstavljen s časoma. Že po definiciji, ko smo mladi, tega računa še ne dobimo. Šele ko se staramo, se nam vse povrne. In kako lahko to uporabimo? Kaj lahko naredimo s tem pojmom? Imamo ravnovesje med fiziološkimi in hormonskimi odzivi. In zdi se, da... No, včeraj smo govorili o športnikih in vidimo, da imamo nek optimum za najboljše uspehe. Ampak, če se to dvoje med seboj pretesno poveže, se zdi, da to hitro postane nezdravo. Potrebne so korekcije, ko gre za pritisk, ko gre za obvladovanje tega streha. In to lahko pelje do dolgoročnih motenj ali okvar. Gre za iritativni proces, ki se razvija v bolj tog proces in to se kumulira in se lahko potem pokaže v obliki bolezni. In začne se zgodaj. Ta tveganja lahko že opazimo v adolescenci. Ti dejavniki tveganja, ki jih razvijamo takrat, lahko vplivajo na hitro staranje, saj se dejavniki kumulirajo. In to lahko vodi tudi, na primer, do tveganja za diabetes tipa 2. Gre, na primer, za anksiozno vedenje mladih v adolescenci. Kaj je sporočilo te prosojnice? Na neki način lahko kvantificiramo alostatično obremenitev.
kako lahko pokažemo, da do nje prihaja. To ni edina študija. No, klinika Mayo, hvala Bruce Johnsonu. Tukaj ta je zagotovil podatke in tukaj so. Običajno kombinira fiziološke, socialnimi in čustvenimi dejavniki, pri čemer se vključuje številne fiziološke, endokrine, duševne dejavnike v en model. No, poglejmo si še tole, potem pa lahko na hitro zaključimo. Nedavno je bila objavljena rojstna kohorta Lothian. Škoti so v Edinburgu na Škotskem opravili celodnevno testiranje inteligence 11-letnikov, kakšnih 70 tisoč jih je bilo. To je bilo že junija 1947 in pred nekaj leti so našli rezultate tega testiranja. In zdaj so si pogledali še enkrat vprašanja o življenjskem slogu. Retrospektivno so videli, da so lahko ocenili, kako živijo, in da so ti ljudje zdaj stari okrog 70 let. Tako da je to res bilo čudovito, da so zdaj zbrali podatke za te 11-letnike. To je Alan Deary, glavni raziskovalec v tej študiji. Katere vprašanja so zastavili pri tem testiranju? Kateri dejavniki so bi povezani z zdravim duševnim staranjem? Kajenje, se pravi ne kajenje, ali gre za kajenje ali za nikotin? No, nisem prepričan, kajenje ni tako zdravo, ampak kaj lahko nikotin naredi, ne da bi res kadili? Torej ne gre samo za kajenje. To, da imate manj poškodovane bele možgane, delež le tega je izpostavljen številnim dejavnikom, genski dejavniki, prehrana, kardiovaskularne bolezni in tako naprej. To je zelo pomemben dejavnik, ki ga je treba preučiti, zaradi tega ima tam zraven zvezdico. To, da se bolj rekreiramo, da smo fizično bolj aktivni, ne samo zadnji teden, ampak celo življenje. To, da govorimo več kot en jezik, to lahko mogoče razumemo. Tudi zato, ker to predstavlja nekaj duševnega prizadevanja. Višje izobrazbene ravni. No, na to se bom še vrnil. Ampak sorazmerno je to povezano tudi z delom. Napolnite si življenje z delom, prispevajte, bodite aktivni, bodite socialno aktivni, imejte kolege v službi. To je zelo pomemben dejavnik, sam zase. Veliko razprav smo imeli o tem, kako lahko delovno okolje naredimo za bolj stimulativno, da bodo delavci bolj zadovoljni in tudi, da bomo imeli starejše občane, ki bodo strokovno izkušeni. In še zanimivo, čisto na koncu, genske razlike prispevajo le 25% k tem spremembam v razvoju kognitivnega razmišljanja. Zakaj gre pri tej študiji? Kaj je ugotovila? To, da je to povezano s vsakim dejavnikom za
zaščitniškega življenjskega sloga. Ljudje, ki prihajajo iz nižjega razreda, se pravi iz nižjega plačnega razreda, jedo drugačno hrano kot tisti, ki so plačani bolje, ki se ukvarjajo z delom, kot se večina nas. In še zadnji argument tukaj. Celoten načrt raziskave je bil utemeljen na preizkusu inteligence, na testu inteligence, tako da lahko pričakujemo še več rezultatov v naslednjih desetletjih. No in to morajo v prihodnje pokrivati statistiki. No, najlepša hvala. Nadaljujemo z našim delom. Prijeli smo tudi evropski raziskovalni projekt in z veseljem vas vabim, da preučite možnosti, da okrepite našo ekipo za raziskave na Nizozemskem. Hvala lepa.